Vladni podcast GoSee. Pozdravljeni v novem podcastu GoSee v produkciji Urada za komuniciranje. Tokrat tudi z vami Zoran Potič. Tokrat bo tekla beseda o ničem lepšem, zelenem, kot je tole naše ozadje tukaj. Zato smo v goste tokrat povabili dve sogovornici. Prva je dr. Katarina Groznik-Zajler, direktorica Direktorata za naravo. In druga je dr. Tanja Šumrada, predsednica Društva za opazovanje in proučevanje ptic. Pozdravljeni. Lep pozdrav obema. Skupna točka obeh sogovornic, namreč na eni strani imamo predstavnico države, vlade, na drugi strani predstavnico civilne družbe. Njuna skupna točka in tudi tokratnega pogovora je noviteta na področju narave. To je državna nagrada za najvišje dosežke pri ohranjanju narave in pri razvoju stroke na tem področju. Namreč to nagrado so tudi poimenovali po priznanem slovenskem biologu in naravovarstveniku Radu Smerduju. Bi me zanimalo, kdo je bil sploh Rado Smerdu. Namreč, če bi se danes prehodili po ulicah Ljubljane ali Maribora in bi vprašali ljudi, kdo je bil ta gospod, verjetno ne bi dobili nekega odgovora. Verjetno res ne. Rado Smerdu je bil izjemen strokovnjak, bil je biolog in naravovarstvenik, pa tudi jamar. Bil je izjemno pomemben sodelavec Zavoda za spomeniško varstvo in to pač v 70., 80. letih. Žal se je pa relativno mlad ponesrečil. Pri 35 letih je imel nesrečo ob terenskem delu. Ampak očitno je v tem kratkem času pustil tak pečat, da ko se je leta 1999 sprejemal izjemno tak širok zakon o ohranjanju narave, je v tem zakonu tudi predlog, da se podeljuje nagrado na področju ohranjanja narave in da se jo poimenuje prav po njem. Ja, to je v bistvu precej star zakon. Nagrada je pa mlada, sveža, nova in v bistvu eden od uspehov tvojega mandata na Direktoratu za naravo. Če se ne motim, če imam prave podatke. Tako je, ja. V bistvu imamo Direktorat za naravo, odkar se je vzpostavilo Ministrstvo za naravne vire in prostor. In ob tem, ko smo postali direktorat, je tudi zavedanje raslo, da je treba to področje razvijati tako po strokovni strani, kot tudi kar se tiče ozaveščanja. Pobudo za podelitev nagrade smo dobili od zunaj. Smo pa s svojimi sodelavci potem zadevo vzeli resno, ker gre za pozitivno zgodbo in mislim, da tudi na področju ohranjanja narave, kjer potrebujemo korenite spremembe na boljš, rabimo tudi pozitivne zgodbe. Koga je izbral ta odbor, ki je izbiral? Ja, odbor je izbral Društvo za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije. In sicer, ker je bilo tako iz njihove kandidature, predlagala jih je sicer druga organizacija, če se ne motimo Montera, iz njihove kandidature je bilo razvidno, da so res izjemno prispevali k razvoju področja ohranjanja narave. Saj tudi ostalih 9 kandidatov. V bistvu, če si ti član odbora, imaš kar malce težavo, ker najrajši bi vsem podelil nagrado. Ampak potem smo seveda si kot odbor zastavili določene kriterije in društvo, krajše DOPS, je soglasno vseh članov odbora, ki so bili na tem zasedanju odbora, se je odločilo, da so najprimernejši kandidat tokratne prve podelitve. Kaj to pomeni za vas, Tanja Šumrada, kot predsednica društva DOPS? Kaj pomeni takšna nagrada za vas? Ja, lep pozdrav, torej tudi v mojem imenu. Najprej najlepša hvala ministrstvu in moram reči tudi vsem ostalim kandidatom, ki so bili predlagani. Jaz mislim, da je vseh
preostalih 9 kandidatur, prav tako zelo zglednih organizacij, posameznikov, ki se trudijo, ki želijo bodisi direktno na terenu prispevati z naravovarstvenimi akcijami, bodisi v smislu ozaveščanja javnosti, ker oba dela sta ključna pri ohranjanju biodiverzitete. Zdaj nam seveda pomeni ta nagrada predvsem, ali pa meni osebno, priznanje vsem sodelavcem, prostovoljcem na društvu, tudi vsem našim starejšim članom, ker DOPS je bil ustanovljen leta 1979, tako da je že ima neko zgodovino, tako da to nagrado jemljem predvsem kot v bistvu potrditev dela društva v preteklosti. Ja, društvo DOPS je, kot si sama rekla, ima neko dolgo tradicijo in vsem tem času, vseh teh desetletjih se je razvilo v eno resno organizacijo. Lahko malo opišeš, verjetno neka širša javnost tega ne pozna najbolje, ampak recimo zame je zanimiv podatek, da ima društvo 30 profesionalnih sodelavcev, v bistvu, kaj to pomeni, zaposlenih. Tako je. Kako se to financira, koliko je prostovoljnih sodelavcev, kako je razvejena vaša mreža, verjetno tudi to pretehtalo, ta resnost, organiziranost, vztrajnost in vsa ta desetletja pretehtalo pri tem, da vam je pripadla pač ta čas, da ste dobili prvo to nagrado Rada Smrduja za varovanje narave. Ja, zdaj DOPS je, kot rečeno, bil je ustanovljen leta 1979 in to je v bistvu takrat je bila glavna konteksta, v katerem je društvo nastalo, torej miselnost takratnih prvih ustanovnih članov je bila, da se ustanovi organizacija, ki bo pripomogla oziroma ki bo vodila sistematično mednarodno primerljivo zbiranje podatkov o pticah, se pravi, in pa tudi njihovo znanstveno interpretacijo. Se pravi, to je bil tisti kontekst, tista skupna ideja. In to je nek tak duh, ki vodi društvo tudi še danes. Se pravi, vsa stališča, vse aktivnosti in ključne temeljne aktivnosti temeljijo na zbiranju podatkov, na razvoju stroke, tudi znanstvenem raziskovalnem udejstvovanju. Društvo je med drugim tudi raziskovalna organizacija, torej ima svojo raziskovalno skupino in objavlja v znanstvenih mednarodnih revijah. In to je nekako tisto vodilo, ker seveda, če veš, kje ptice so, torej prva ideja je bila, da res dobro raziščemo, kje v Sloveniji ptice so, v kakšnem stanju so, katere imajo težave, katere ne in zakaj. Ker to je pa seveda potem osnova za to, da lahko ukrepamo, ker torej varstvo narave pač mora temeljiti na podatkih, na dejstvih. In to je pač naše vodilo še naprej. Drugače, društvo ima danes 30 zaposlenih, sodelavcev, profesionalnih, različnih profilov, nekaj biologov, pa tudi precej širše. Imamo 3 pisarne, več kot 230, mislim, da je uradna številka, ampak verjetno je še kdo več aktivnih prostovoljcev. Večinoma so to ljudje, ki pomagajo pri popisih ptic, se pravi, so različno usposobljeni, od takih čisto preprostih popisov do zahtevnejših popisov. Teh najbolj, kjer so recimo skupina tam 30-40 res izurjenih popisovalcev, ki lahko delajo te najtežje popise v Sloveniji. In pa imamo seveda tudi 1100 članov. Kaj to pomeni najtežji popis? Kako si lahko to predstavljamo? Kaj je to plezanje po ne vem kakšnih privisih, da prideš do ptic, kakšne redke ptice? Ja, tudi to. Kaj to Tudi pomeni? to, ampak zdaj popisi ptic v Sloveniji potekajo na različne načine. Se pravi, eni popisi so taki, da spremljamo ciljno posamezne vrste, recimo že 25 let poteka popis bele štorklje, torej mi načeloma za vsa štorkljina gnezda v Sloveniji vemo, kje so. Vsako leto tudi te lokacije naši popisovalci popišajo in tukaj tudi poteka tesno sodelovanje z domačini, skrbniki gnezd, ki beležijo potem, kaj se z gnezdom dogaja. Tako da v bistvu vemo zelo natančno,
kaj se recimo s to vrsto dogaja. Ne. Torej, to je recimo tak primer teh ciljnih enovrstnih popisov. Zdaj, najzahtevnejši popisi so pa tisti, kjer je recimo popis ptic kmetijske krajine, namreč ptice v tem kmetijskih ekosistemih so najbolj ogrožene v Sloveniji, tudi najbolj številčne, torej njihova številčnost je najbolj upadla, se zmanjšala. To so pa najtežji popisi, ne. Se pravi, to pomeni, da če si predstavljate zjutraj, ob 6. zjutraj, ali še prej včasih, torej začnemo s popisom 2-kilometrski odsek, po njem počasi hodimo in popišemo vse ptice, ki jih vidimo in slišimo. In to je, če si malo predstavljate recimo v gozdu in podobno, ne, kjer je ta res bogata zvočna slika ptica, ne, da si predstavljate, to je tako, kot da bi poskušal po zvoku prešteti vse inštrumente v orkestru, ne, in določiti, koliko jih je in kateri so. Ne. In zato seveda potrebuje človek nekaj let usposabljanja. Ampak recimo, ne, zakaj so pomembni ti popisi ptic? Kaj nam pove stanje na področju, ne vem, števila določenih vrst ptic v okoljih? Kakšen indikator je to pri razumevanju stanja v naravi? Mogoče vprašanje za obe to, ne? Zakaj je to tako pomembna dejavnost? Vredna, ne vem, podpore in tako naprej. Ja, področje ohranjanja narave je profesionalno področje in pri svojih odločitvah in ukrepih mora temeljiti na podatkih. In ptice že kar dolgo časa veljajo za izjemno dobre indikatorske vrste, ki so neke vrste res pokazatelj, v kakšnem stanju imaš te svoje naravne ekosisteme ali pa tudi antropogeno malo spremenjene ekosisteme, kot so kmetijski, kar je prej Tanja omenila. Tako da recimo kvalitetni podatki o pticah, ki se pojavljajo na določenih območjih, so bili tudi ključni, ko smo določali območje Natura 2000 v Sloveniji. Ne? In kaj nam pove, kakšno je, ne, recimo stanje narave v tem trenutku, glede na to, glede na počutje stanja in število ptičev, ki jih zabeležite v Sloveniji. Kako podnebne spremembe, recimo, ali pa ta podnebna kriza, ne, vpliva na to dejavnost? Ja, zdaj, tako kot je Katarina povedala, ne, tu so, v bistvu, ptice so že pravzaprav od nekdaj en tak indikator, ljudje so jih uporabljali za to, da so spremljali nekaj se z naravo dogaja, ne samo predstavljate si recimo, ne vem, ko se vrnejo ptice selivke, ne, je to pač naznanjalo, da prihaja pomlad, ne, ko so odhajale tudi, ne, in tudi recimo zanimivo je, da v preteklosti recimo prvi znaki in še danes, ne, recimo prvi znaki včasih, da gre nekaj v okolju hudo narobe, recimo z vidika kemikalij, je pogosto prišel preko ptic, ne. Se pravi, da so recimo določene populacije naenkrat začele res opazno se zmanjševati, ne. Tako da ptice so pa, zakaj ravno ptice, ne, to je velikokrat potem tudi v javnosti malo, ne, zdaj pa, ne vem, ne more biti nekje neka industrijska cona zaradi nekega ptiča, ne. Ptice so pač taki krovni organizmi, ki imajo to srečo, bom rekla, ne, da so tudi zelo priljubljene živali, kar pomeni, da se z njimi ukvarja veliko število ljudi, ne. Se pravi, veliko ljudi je, ki so pripravljeni posvečati svoj čas temu, da zbirajo podatke o njih, ne. Se pravi, da imamo ta po angleško citizen science, ne, torej podporo ljudi usposobljenih ljudi, ki pomagajo zbirati podatke, ne. In to je tudi razlog, zakaj so imele v naravovarstvu že zelo zgodaj, tudi v Evropski uniji, poseben status. Imamo direktivo o pticah, ne, ki je bila sprejeta že v 70. letih, ne, torej to je, zakaj ravno ptice? Ravno zaradi tega, ker so med najbolj raziskanimi organizmi na planetu, ne, in imamo te dolge podatke, dolgoletne podatke, ki so pač ključni, ne. Se pravi, če hočemo recimo razumeti, kaj se dogaja, tako kot ste omenili, ne, vpliv podnebnih sprememb na naravo, potrebujemo dolgoletne nize podatkov, kjer imamo neko standardizirano mednarodno primerljivo metodologijo, ne.
In recimo en primer, da si boste predstavljali, v čem je, recimo, kaj to pomeni, a ne. Recimo eden od pomembnih monitoringov v Sloveniji je monitoring ptic kmetijske krajine, ki sem ga že omenila. Poteka v Sloveniji od leta 2008, v Evropi, v nekaterih državah pa tudi že več desetletij prej so začeli. In ta monitoring nam kaže, da je stanje ptic v teh ekosistemih zelo slabo. Naprimer, vemo, da v teh dobrih 15 letih je bil upad recimo travniških vrst gnezdelk, torej te, ki so najbolj ogrožene, za okrog, mislim, da 40%, ne. Se pravi, gre za res velike upade številčnosti. Čemu to pripisujete? Enemu društvu ali pa na ministrstvu, direktoratu? Kaj je posledica tega? Ker recimo na drugi strani poslušamo, da se Slovenija zarašča, ne? Da kmetijstvo je v težavah, bi pričakoval, da bo imeli živali, ptice več prostora, ne, za gnezdenje, recimo travniške ptiči. Zdaj, ne? Kaj se dogaja? Se da to razvozlati? Ja, seveda. To področje zdaj, tako bom rekla, ne, biodiverzitetna kriza je kriza, ki je pravzaprav po nekaterih raziskavah dejansko še večja kot podnebna kriza, vendar je v javnosti bistveno slabše poznana, ne. Se pravi, če pogledate te znanstvene primerjalne študije, kažejo, da biodiverzitetna kriza, ki pravzaprav šele prihaja, oziroma ena taka podstata, ne, vseh težav, ki jih vidimo tudi v kontekstu podnebnih sprememb, ne, je pač, torej, to je problem, ki pravzaprav še prihaja, ne. Ampak zdaj ključna skupna točka je na globalni ravni, pa tudi v Evropski uniji, so v bistvu predvsem te primarne gospodarske dejavnosti, torej gozdarstvo, kmetijstvo, ribištvo. Te vplivajo, ne. In najlažje to razložiti s tem, da v bistvu je kmetijstvo enostavno, recimo v Evropi, zaradi potreb pridelave hrane, pa tudi drugih surovin, ne, je zavzelo pač res veliko prostora, ne. In s tem, ko zavzame neka dejavnost veliko prostora, odvzame resurse, torej vire drugim živalim in jih imajo manj, ne. Zdaj imajo pa te ptice, ki so specializirane za kmetijske ekosisteme, tudi to težavo, da torej potrebujejo tako odprto, ekstenzivno rabljeno tradicionalno krajino in jim ne ustreza tudi to, da se recimo krajina zarašča, ne. Se pravi, za te ptice, ne, lahko jim ne rečemo, da so en indikator nekega tradicionalnega slovenskega podeželja, in ko to izginjajo tudi ptice, ki so z njim povezane. No, seveda, ne, to tradicionalno kmetijstvo je v upadu, ne. To vemo, površine kmetij se povečujejo, to je pač kmetijska politika v to usmerjena. Ja, tudi gospodarsko gledano je to tako. Katarina, ti si omenjala Naturo 2000, ne. Če gremo malo tako bolj aktualno, strokovno, ne. Zdaj, nekdo, ki površno spremlja razpravo v slovenski javnosti, ne, je Natura 2000 postala problem, ne, ker pač omejuje razne aktivnosti na različnih področjih. Kaj se tu dogaja? Vi ste tisti direktorata za naravo in verjetno ste na direktnem konfliktu z različnimi interesi. Ja, hvala za to vprašanje. Ohranjanje narave je res eno zanimivo področje. Zanimivo v tem smislu, da v Sloveniji na načelni ravni smo zelo vsi hitro za naravo, ne. Tudi naš znak EFIL Slovenija je zelen in tako, tukaj imamo zeleno ozadje. Skratka, na načelni ravni ima večina ljudi rada naravo, rada ohranjeno naravo. Ko pa pridemo do konkretnih odločitev, je pa žal tako, da imajo pa kratkoročni interesi, tudi včasih zelo ozki interesi, pač so močnejši v tem tehtanju, kako bomo dele Slovenije recimo razvijali, ne. Tako da to, kar je Tanja prej omenila, ta upad ptic, ki se jih spremlja v okviru indeksa kmetijske krajine, to je nekaj takega, ki ti morajo zasvetiti rdeče lučke in
moraš iskati ukrepe, kako bi to zaustavil. In menim, tako kot poznam delo Društva za opazovanje in proučevanje ptic, da njihova vrlina je ne samo, da popisujejo ptice, opazujejo, ampak da so se tudi že pred leti začeli zavzemati za konkretne aktivnosti izboljšav stanja ekosistemov. To je pa nekaj, s čimer se tudi mi ukvarjamo, tako da v bistvu pri tem tudi sodelujemo na nekaterih konkretnih primerih, ali preko različnih projektov, ali pa celo pri upravljanju. Naj na primer omenim naravni rezervat Škocjanski zatok. Tam je bila včasih deponija pristanišča Koper, ampak še vedno, ker je imela pa mokriščni značaj, ker so se tam srečevale sladke in slane vode, se je pa videlo tudi, da je izjemno pomembno območje za ptice. In smo tukaj tudi od društva dobivali pobude, tako dajte država nekaj naredite. No, in mislim, da imamo zdaj tam primer dobre prakse, kjer smo uspeli zgledno urediti ta sicer manjši del, ampak pomemben del za ptice. Tukaj imamo primer dobre prakse, pravite, sodelovanje vladne, nevladne strani. Kako bi pa nasplošno ocenili sodelovanje, vlade, vladnih služb, direktoratov, ministrstev z nevladnimi organizacijami na področju varstva narave? Teh je kar nekaj. Je v vseh primerih tako zgledno? Veste kaj, področje ochrane narave sem že omenila, da je kompleksno, tudi izjemno zahtevno in veliko možnosti je še za izboljšave, ne? Ampak glavno je, če si želimo izboljšati ohranjanje narave, pa tudi izboljšati stanje naše biotske raznovrstnosti, kot je prej Tanja omenila, gre za izjemno globalno krizo, ki, če ne bomo res nekaj korenito spremenili, ne bo dobro tudi za ljudi, ne? Tako da v bistvu bomo morali izboljševati to delo na tem področju z različnih vidikov in en del te zgodbe je, da morajo vsi resorji vlade recimo vzeti to področje tudi za svoje, ga vključevati v svoje predpise, v svoje programske dokumente. Drugo je pa da tudi družba v čim večji meri vzame ohranjanje narave za svojo. Šele potem bomo lahko uspešni, ne? Če je to samo delo recimo direktorata na ministrstvu, Zavoda za varstvo narave, upravljalcev zavarovanih območij, to je premalo, ne? Enostavno ne uspemo teh negativnih vplivov ustavljati dovolj močno, da bi imeli več zgodb o uspehu. Skratka, povzetek bi lahko bil, da država sama brez sodelovanja z nevladnimi organizacijami, državljani, ne more veliko storiti pri varovanju narave, ne? Me pa zanima tvoj pogled, Tanja, kako ti vidiš sodelovanje, tvoje društvo z ostalimi nevladnimi organizacijami z tega področja in v razmerju do vlade? Kakšen je ta, in mogoče še, če poveš, kako je sodelovanje z industrijo, z podjetji, ki izvajajo konkretne projekte, elektro in tako naprej, elektropodjetja, en ta nevladni vidik me zanima. To kar več različnih vprašanj se združil, ampak bom poskušala. Bom probal te spomniti na vsako področje. Tako bom poskušala. Zdaj, mogoče ena stvar, kjer bom začela kritično do sektorja varstva narave na splošno, tako nevladnega kot vladnega, tudi raziskovalnega. Jaz mislim, da seveda varstvo narave, zdaj če pogledamo recimo na ravni Evropske unije, ne, ali pa tudi Slovenije, ne, kaj smo v preteklih desetletjih dosegli, ne, oziroma so starejši kolegi dosegli, ne, sigurno nekaj uspehov je, ne, se pravi, ključna stvar, na primer, je bila omejitev lova na določene vrste, ukrepitev zakonodajnega varstva, pravnega varstva vrst. In danes to vidimo, na primer, v okrevanju številnih, recimo,
večjih vrst sesalcev, ujed in podobno, ne, ki so v preteklosti recimo bile v Evropi izredno ogrožene. Ne, in danes vidimo vračanje pravzaprav, ne, seveda s tem povezane tudi nove konflikte, ne, ampak recimo vračanje določenih vrst, ki v preteklosti so bile že na robu tega, da pravzaprav izginejo popolnoma. Ne. Torej, to je recimo nek uspeh varstva narave. Ne. Druga stvar, jaz mislim, ki je zelo uspešna tako v Sloveniji kot v tujini, in tukaj je treba povedati, da je sigurno Dops igral pomembno vlogo v državi, je ohranjanje, je v bistvu območno varstvo, naprimer predvsem mokrišč, bi rekla. Ne. Torej, ta mokrišča, torej manjša mokrišča, kot so naprimer Škocjanski zatok, torej varstvo, torej ciljno upravljanje manjših območij z namenom, da se tam po eni strani seveda omogoči okrevanje ogroženih vrst, po drugi strani pa tudi seveda, da se preizkuša neke nove rešitve z vidika upravljanja za naprej. Ne. Se pravi, recimo ena pomembna stvar, ki prihaja, ki je jasno, da bo potrebno narediti, je tudi seveda obnova narave, torej renaturacije, in to gre za področje, ki je izjemno zahtevno, potrebuješ veliko znanja, izkušenj, in tega, in to lahko pridobiš samo s tem, če sam upravljaš s takšnimi habitati. Ne. In v društvu, naprimer, trenutno upravljamo s 3 naravnimi rezervati, vsak rezervat ima svojo zgodbo. Katarina je že omenila Škocjanski zatok, ta je najstarejši, bil je pravzaprav razglašen praktično zelo hitro po osamosvojitvi Slovenije in je res taka zgleden primer obnovljenega mokrišča, pravzaprav zelo celovito, z njim danes upravlja Dops. In seveda je pa to zgodba, ki je trajala skoraj 20 let obnov, pridobivanja evropskih sredstev in tako naprej. Ne. Zdaj, drug primer, recimo, ki ste si omenil, primer sodelovanja z gospodarstvom, so Ormoške lagune. Ne. To je najmlajši Dopsov rezervat torej pri Ormožu, severovzhod države. To je bil prvi primer, kolikor jaz vem, v Sloveniji, da je gospodarska družba v bistvu podarila zemljišča, šlo je za 55 hektarjev zemljišč, nevladni organizaciji v last, z zavezo, da se to območje uredi in odpre za javnost in posveti dolgoročnemu varstvu ohranjanja mokrišča. Se pravi, tudi recimo tak primer enega območnega varstva. Ne. Zdaj, kje pa nismo bili uspešni kot varstvo narave, in tukaj bo treba iti naprej, pa je sigurno integracija v ta zahtevnejša vprašanja. Recimo kmetijstvo je tak primer, prehranski sistemi, spravi, kako izven nekih ciljnih ukrepov za varstvo določenih vrst ali pa izven recimo nekega rezervatnega varstva, kako integrirati varstvo narave v, bom rekla, vse družbene pore. Tukaj smo pa še zelo na začetku, tudi tako z vidika stroke, raziskav, torej ta družboslovni vidik varstva narave, kot tudi, bi rekla, samega učinka, ki ga imamo v javnosti. Tako da, in seveda s tem pride potem tudi sodelovanje z gospodarstvom, ki moram reči, da na društvu je uspešno, bi ga lahko ocenila. Zdaj, kadar se društvo oglasi, kot recimo v smislu nasprotovanja določenim posegom v naravo, je to ponavadi zelo utemeljeno, ponavadi vedno utemeljeno, se pravi, gre ponavadi za velike posege na neka območja, kjer je pač res očitno, da gre za presežene, za neke prekomerne vplive, na katere pač ocenimo, da je potrebno opozoriti javnost, oziroma tako ali drugače angažirati, ker gre velikokrat tudi za neko družbene odločitve. Po drugi strani pa imamo tudi veliko sodelovanja pozitivnega, recimo omenil si področje energetike, ravno začenjamo z enim skupnim live projektom z določenimi podjetji, Elektrom Primorska konkretno, s katerimi smo imeli
kar bogato zgodovino, ne, tudi na področju volovje rebri, smo bili tako na nasprotnih bregovih, no danes delamo skupaj. Bili ste na sodišču, če se ne motim. Ne? Ja, tudi med drugim. To je bila pač zgodba, ki ima dolg rep, ampak danes je pa to, se mi zdi, smo se premaknili korak naprej in iščemo v bistvu sinergije, ker varstvo narave mora potekati v sinergijah. Zdaj, kar se tiče sodelovanja med nevladnim sektorjem in državo, to je vedno za nevladnike tako malo nehvaležno vprašanje, ampak je pa treba mogoče opozoriti tukaj predvsem na to, se pravi, generalno zgledno smo tudi zadovoljni s podporo, bi pa rekla, da so oba področja, kjer so sigurno bi bile potrebne izboljšave, predvsem bi tukaj izpostavila pridobivanje evropskih sredstev in podpora pri tem, ker konkretno na področju varstva narave so LIFE projekti tisti, ki imajo dolgoletno izkazano v bistvu zelo pozitivne učinke za slovensko naravovarstvo. In tukaj je ta torej delež podpore strani države, ker tukaj ne gre za 100% sofinancirane projekte, ga je zelo težko pridobiti. Zdaj na društvu tukaj veliko sodelujemo s gospodarstvom, pridobimo tudi iz gospodarstva sofinanciranje velikrat, vendar brez dodatne podpore države ne gre. In to je za nas recimo ključnega pomena in velikrat pogrešamo kot en tak pomembna podstat za to, da lahko v bistvu neke nove ideje prinašamo in preizkušamo v Sloveniji. Ima pa seveda to širšo korist tudi seveda z vidika zaposlitev in tako naprej. Ne samo pri nas, ampak tudi širše pri partnerjih. Katarina, kaj lahko pričakujemo, kar omenjala Tanja, novi projekti, novi izzivi. Vi imate na ministrstvu, na direktoratu verjetno en tak pregled, kaj vse lahko pričakujemo? Ja, kar se nas tiče, lahko pričakujete, da bomo še naprej zelo proaktivno iskali rešitve. Recimo področje ohranjanja narave, če bi se mi zanašali samo na proračunska sredstva, bi imeli za pokazati še manj zgodb o uspehu in primerov, kjer nam je v Sloveniji z organizacijami in posamezniki uspelo izboljšati ene zadeve. Tako da mi se zavedamo pomena projektov. Tanja je omenila LIFE projekte, tukaj imamo še druge projektne vire, recimo mi smo v prejšnji finančni perspektivi podprli 11 Natura kohezijskih projektov, mislim, da je DOBS bil tudi partner, vsaj v enem od. Možnost imamo tudi pridobiti tako imenovane sistemske LIFE projekte. Enega imamo v teku, ki se imenuje Okrepljeno upravljanje Nature 2000 v Sloveniji. Skratka, poskušamo te vrzeli, ki se jih zavedamo, v bistvu nekako izpolniti in izboljševati. In mogoče, če se vrnemo spet k Radu Smrduju. On je bil predlagan iz strani njegovih sodelavcev, če se ne motim, je bil Stane Peterlin tisti, ki je predlagal, da se nagrada poimenuje po njemu. Prav zato, ker se je zavedal, kako izjemno pomembno je skupinsko delo in dobro sodelovanje. Poznan je bil pa tudi pri tem, da je bil izjemno strpen, kar je spet zelo pomembno. Pa ne gre za sodelovanje vladne ali pa nevladne scene ali pa strokovnjakov z različnih področji. Hkrati ga je odlikovala tudi odločnost, kar pa tudi rabiš, kot si omenil na začetku, pogosto nas vidijo kot tiste, ki bremzamo razvoj. In v bistvu moraš, kadar se postaviš po robu, kakšnim predlogom razvojnim, kakšnim pobudam za posege v prostor, moraš znati dobro utemeljiti, zakaj, in moraš biti pri tem tudi odločen. Hkrati pa tudi, če želiš izboljšati sodelovanje, recimo s področjem kmetijstva, gozdarstva, urejanja voda in še z drugimi področji, skratka, moraš pa tudi nekako
se znati pogovarjati, razumeti drug drugega, se poslušati. In moje mnenje je, da odločitve, ki se jih sprejme na način, da se upošteva zadržke ohranjanja narave, pa tudi predloge, kako pa se kaj da narediti na še sprejemljiv način, da to so tudi na dolgi rok najboljše odločitve za vse nas. Recimo, omenjali smo podnebno krizo. Biodiverzitetna kriza je s podnebno krizo izjemno pomembna. Če imamo ekosisteme, ki so v dobrem stanju ohranjenosti, to pomeni, da so tudi raznovrstni, se tudi boljše prilagajajo So na bolj te odporni, ne? spremembe, tako. Hkrati so bolj odporne, ti ekosistemi, ki so v boljšem stanju ohranjenosti, tudi zadržujejo več ogljika. Skratka, to je win-win situacija, če nekako iščeš rešitve, ki so pač dobre in za eno in za drugo krizo. Ok, Tanja, Katarina, mislim, da nama je čas potekel. Jaz bi ta pogovor seveda nadaljeval, ampak mislim, da je bilo odlično in najlepša hvala za udeležbo, za zanimiv pogovor in do naslednjič. Hvala. Hvala lepa.